Sem dobil letake, ki jih moram zrezati, da jih lahko delim. Neko sonce danes dosađiva. Ne bom šel ven. Ja, tole punčko bi jaz rad dokončal. Njo ne vem, če bom dal na razstavo, ampak pač moram dokončati, ker je proti koncu, ampak te rožice me zajebavajo. Mislim, da je čas za malo konteksta. Kaj jaz le počnem? Kako je prišlo do tega? Do tega je prišlo zelo presenetljivo tudi zame, da sem jaz slikar, umetnik, da imam razstavo in da ne govorim, da se snemam. S tem bom treniral še uvodni govor. To je v bistvu zdaj treniram uvodni govor za razstavo in s tem bom tudi razložil umu, kaj to gleda, če ni bil na razstavi, zakaj se gre. Moje ime je Admir in hvala vam, ker ste prišli na razstavo oziroma ker gledate ta filmček o ustvarjanju do razstave. Dobrodošli. Moje ime je Admir Babič in to je moja prva razstava. Nekaj imam tremo zdaj. Oh my god. Zakaj sem se odločil za otvoritev? Samo da bi slike en mesec tam in to je to. Prvo bi se rad zahvalil. Ma ne, a nisem rekel zahvalil na konc. Pozdrav, ime, zahvala. Prvo bi se rad zahvalil tem komarjem, ki tle letajo oktobra okrog mene, ker brez njih bi bil sam in bi bilo dolg čas. Prvo bi se rad zahvalil knjižnici Šiška, ki me je izbrala za razstavo pri njih, pri vas. Kdo sem jaz? Nisem bil na velikih razstavah, ampak vsakič, ko sem bil, to dolgovezenje v uvodnem tem predstavitvi na govoru mi ni všeč. Zato sem rekel, da tokrat jaz bom tudi to delal. Tle imam napisano nekaj o sebi. Kdo sem jaz? Ja, to je vprašanje, na katerega jaz zelo težko odgovorim samemu sebi, vam pa lahko ponudim ene delčke sebe. Bil sem večinoma športnik v življenju, nogometaš, igral sem nogomet. Težko bo to sestaviti. Kdo sem jaz? Sosed se je zbudil, kopita je dal gor in zdaj bo on kaskal tle gor. Se pravi,
Rojen v Bosni, preselil se v Slovenijo, igral nogomet, mislil, da bom uspel. Ni mi ratalo, ampak sem ga igral do 31. 32. leta. Vmes sem bil kot poluprofesionalec, ampak sem ga igral ta velik nogomet. Redno treniral, hodil na tekme, v nižjih ligah slovenskih. In to mi je bilo čisto cool. Potem sem pri 31 ali 32, 31, mislim, ne bilo, sem se poškodoval kolen in sem ugotovil, da bo treba nehati, da ne bo šlo. Sem operiral kolen in tako sem mogel 1 leto počivati. In v tistem času sem imel velike težave potem, ker ko se moraš posloviti od nečesa, kar si delal celo življenje, ti potem zna identiteta malo se porušiti in moraš najti neko novo stvar. In tudi zame je bilo tako. Pa sem pa začel to nekaj risati, ne. Pred tem v življenju pa res nisem risal. V službi smo imeli ene take svinčnike, take pilotove, ki so kar nalivno pero in neke liste, in potem smo imeli neka potrdila, in ki so bila pozabljena oziroma jih ni noben vzel, in smo ta potrdila, sem jih jaz imel tako za da počečkaš nekaj, kar rabiš kaj za zapisati, in sem začel na ta potrdila nekaj risati gor, nekaj črte vleči, karkoli početi. In to se je tako začelo odvijati in to je Urška videla to in je rekla, kako je to dobro, in potem tudi meni je bilo všeč. In sem pa to začel s tem. To je v letu, to se odvija konec leta 2019, začetek 2020, bila je korona, sem bil doma in se je začela ta moja transformacija v umetnika, temu jaz rečem. Zdaj bom pa delal ta vod 6 ur, daj pohit. Tako da ne morem reči, da je to zdaj bila od nekdaj moja strast, ne, res je bila neka tako, še meni tako, kaj, zdaj prva razstava tako, kaj, jaz to imam, kva. Očitno je vedno nekje nekaj bilo skrito, ne. In včasih je tako, da je nekaj skrito v tebi, kar niti sam nisi vedel, pride čez čas, mogoče pri 30, 40, 60. Nikoli ne veš, ne. Ljudje imamo toliko potencialov in talentov, da res ne veš, kaj vse se skriva v tebi. In jaz mislim, da je v primeru točno to šlo, da se je točno to zgodilo pri meni. Tako da sem se lotil tega. Seveda, zdaj to že 5 let traja in so bili vzponi in padci neverjetni, kjer sem enkrat vsa platna, ki sem jih naredil, sem jih pometel v smeti, konstantno ta dvom, da to ni nič, da je to brez veze, da ni dovolj dobro. Ko cela ena taka pot je bila. Ampak tle mi je veliko v pomoč bila Urška, ki mi je, ona je moj največji fan in so ji všeč skoraj vse moje slike te in ona ima to, da da človeku, da res verjame vase naprej. In zato se ji izredno zahvaljujem, Urška, kje si? Hvala. In potem se to zdaj vse odvija v letu 2020. Ugotovim, da se rad tudi snemam in začnem delati, snemati se zvečer tle, ob nedeljah. Tako so nastali te NV posnetki. Potem sem, glih bil je april, mogli smo biti doma skozi in sem rekel, jaz bi ful rad en film posnel, vedno so me filmi zanimali, vedno sem jih rad gledal in tako, pa jaz bi rad, ne bi rad več gledal filme in nisem mogel več gledati. Jaz bi ga rad posnel. In potem sem se odločil, da bova posnela film tle. In je bila Urška še zraven
In sem začel pisati scenarij in sem ga tako v enem tednu, 2 tedna nekaj sem napisal, tako kot imam te liste po stanovanju in sem tako začel pisati, nekaj sem razvil eno idejo o človeku, ki se mu dan ponavlja, ker je glih bilo res tako v koroni, isti dan, vsak dan. In pol probala nekaj to posnet, ampak sva imela kar izzive. Zdaj, ta del ne bo v razstavi. Jaz imam že zdaj 10 minut. To je za vas. To je ekskluzivno za moje gledalce. Malo tega fake youtuberskega. Vse to je bilo tako, da sem še delal naprej in lani marca sem nehal delati, ker se mi je iztekla pogodba. In sem rekel, jaz ne bom iskal na službe naprej in bom umetnik. Vmes sem začel igrati, sem postal igralec, statist, vse to. Dobro sem ga razvlekel. Ja, in zdaj že 1 leto pa pol živim tako, da poskušam od prihrankov, ki jih imam, in od zaslužka z igro, in od slik, ker jaz velikrat, celo poletje v bistvu grem prodajati svoje te manjše te A4 slike v Tivoli v Podhod in sem jih prodal dost. Ne, da bi lahko bajto kupil, ampak sem prodal toliko, da mi daje to zagon in mi daje upanje za naprej. Kako naprej zdaj? Aha, ja, o razstavi Admir, tukaj smo. Sam proces ustvarjanja je pri meni doma takole. Kaos, večinoma, zdaj što v redu, ponavadi jaz pol razmečem vse te liste še tle, pa tam, in po to vso barvo, ki jo imam viška, da ne, če nekaj delam z rdečo in rumeno, in mi zdaj ostane malo te rdeče in rumene, ki je tako, lahko jo z vodo še malo razrečeš, pol jo lahko na liste uporabljaš kot akvarel, ne. In s tem pol še nekaj tam šara naprej in nastanejo, to mi je v bistvu najljubši del, ker nastanejo včasih ful ene zanimive, ki so tako, tole pa bi lahko šlo nekam, pa nastanejo tudi nekaj tako, tole tudi lahko gre nekam, ampak tam v koš zasmeti. Par sem se jih lotil s planom in mi je tudi kdaj všeč, ampak večinoma imam rad ta kaotični način ustvarjanja in mahanje z rokami, kot da sem Dr. Strange. Kaj še? Vse se je začelo 5 let nazaj. To sem rekel. Kako poimenujem svoje slike? To je tudi zanimivo. Pogruntavščina, ki sem se lani sem se spomnil, ko sem začel delati svojo spletno stran in sem mogel poimenovati slike. Meni je pa všeč si izmišljati besede. Tako. Da ni beseda, ki obstaja v slovenščini. Sam nekaj rečeš par črk. In sem se odločil, da bom tako poimenoval svoje slike. Omejil sem se na najmanj 3, največ 6 in z nekim izjemami. In sem si zapisal vse svoje najljubše črke, katere črke so mi najljubše. In pol iz teh črk sestavljam različne besede, si izmislim eno besedo. Ne vem, bom zdaj probal. Recimo na I imam rad. Itoz. Itols. Iton. Itona. Itona. Ne. Ilona. Isona. Isona. Isota. Isota. Recimo. In potem grem v Google prevajalnik in vpišem to in dam, da mi zazna jezik in skoraj vsakič, 90% primerov, kakršnokoli besedo si izmisliš, je to v enem jeziku nekje že neka beseda, ki nekaj pomeni. Tako jih poimenujem, kaj moram še reči. Vse, kar bom prodal, gre za snemanje filma. Ok, zahvale sem rekel. To je bilo to.
Jaz moram zdaj naprej ustvarjati. Tu pa je bil 30 minut, uvod. Jaz bom to mogel skrajšati. Dobro, tle sem, a ne, malo pretiraval. Ne, nekaj moram. Podobo nekaj. Dobro. To platno je iz Tedija in je malo slabše kakovosti in se je tudi že dost raztegano. Izpadla je ta, zdaj, ko gledam to perspektivo, ta punčka je gigantic, ne, to je neka gigantska punčka, da ne govorim pol o tem kipu. Ne bo, punčka ne bo končana še dolgo, Admir, to veš.